vabim, mi dobrodošli. Vse skupaj želimo en lep večer. Nocoj bo tekla beseda o šolstvu. V naši sredi imamo goste, doktorja Igorja Giacominija, deželnega ravnatelja za šolstvo, za pripravljeni Julijski krajini, na novo imenovanega in zato izkoristimo tudi priliko, da mu iskreno čestitamo za to pomembno funkcijo. Želje tudi, da bi to, bi rekla, pri vsem tem delu imelo tudi nekaj zadoščenja, ne preveč dela, ne? Ker verjetno so velike zahtevnosti. Torej, dobrodošel nas še v sredo in hvala, da ste se odzvali našemu vabilu. Z nami je tudi Peter Čerpic, profesor in član Višješolskega sveta v Rimu. Sa obema dobrodošla in seveda predajam besedo Petru, ki bo nocoj tudi dobro večer. Ne? Torej, dober večer vsem, tudi v mojem imenu. Čakovim, sem zelo vesel, da lahko danes tukaj gostimo dr. Igorja Giacominija. Sem si pripravil tudi eno kratko predstavitev in sicer dr. Igor Giacomini, letnik 1975, ne, zelo mlad, maturiral na klasičnem liceju Prešeren leta 1994. Svojo študijsko pot je nadaljeval na Tržaški univerzi, kjer je doktoriral z ustavnega prava. Od leta 2004 je zaposlen v javni upravi, prej na občini Dolina, kjer se je že leto kasneje, kjer je že leto kasneje opravljal funkcijo upravnega podtajnika, ja. In na naslednjih letih je sodeloval s številnimi javnimi upravami na Tržaškem, v Gorici ne, ker ne imeli nekaj malega bilo v Sovodnjah, ne, in potem v Furlaniji. Leta 2014 je zmagal na tečaj, ki je bil sicer razpisan z 12-letno zamudo. Ne, če bi ga razpisali hitro, verjetno bi bilo drugačna zgodba. Ne. Včasih tudi zamude so pozitivne. In je postal takrat prvi vodja tega posebnega urada, ki ga predvideva 13. člen zaščitnega zakona. Na tem mestu je ostal do začetka novembra, ko je bil imenovan za deželnega šolskega ravnatelja, torej najvišjega predstavnika vlade od ministrstva za šolstvo te deželi. Trenutno še vedno vodi tudi posebni urad za slovenske višje srednje šole in opravlja to dvojno funkcijo. Kar je meni znano, mislim, da je on zamejski Slovenec, ki se je najviše povzpel v italijanski administrativni strukturi. Ne vem, če je še do drug prišel tako visoko, lahko pred 30 leti, ampak mislim, da v zadnjih 30 letih nimamo takega primera. In tudi to se mi zdi anomalija, o kateri bomo lahko potem kaj malega spregovorili, kako je možno, da Slovenci res v javni upravi imamo tako malo mest. Pogovor bi pa začeli tako po tej uradni predstavitvi, prav začetki šolo, slovensko šolo. Jaz upam, da nimaš nič proti, če se tikava, ker mi je meni tudi bolažje. Izkoristim to priložnost, da tudi se zahvalim javno za vso pomoč, ki si mi v teh letih dal. Ko sem moral predstavljati amandmaje v Višjem šolskem svetu, ker na svete, ki sem jih dobil, so bili res tehni in marsikaj je potem tudi šlo skozi. Tako. Torej, bi začeli tako neformalno s prvim vprašanjem. Sicer, zrastel si v slovenski šoli in danes si na čelu šolstva v Furlaniji v Julijski krajini. Kateri so spomini na slovensko šolo? Lepi, grdi, kako je bilo? Tako je, da ne vem, koliko biti iskren, ker imam tukaj dve ravnateljci, ki me gledata in se ravnatelji v zlasti zelo bojim. Me je strah, tako da sicer pa je prav, da kar sva sproščena, je prav, da povem, da tako vam povem, da vam razkrijem, da nisem bil navdušen na šolo, sem majhen. In danes, kot pravi ta Andy Versalin, da je Joe, drugačen mlajši kot 42 leti, letih. Lahko rečem, da je bil, da tudi razumem, zakaj je tista šola takrat ni ugajala.
Najbrž ni bilo teh didaktičnih prijemov, ki so danes, ni bilo tako zanimivo. Je bila šola, ki smo jo poznali vsi takrat, bom rekel, malo bolj zastarela vredno in mene kot dečka ni najbolj pridelana. In to je problem splošen vredno takrat. Če grem bolj osebno pa, če odgovorim na to vprašanje, najbrž je bilo to, da sem se, jaz sem doživljal takrat eno tako aventuro osebno, kako ena majhen Heidi v moški obliki, ker sem iz Šembolaje, iz rodne vasi, tako sem bil malo skoreninjen in so me takrat, ker smo mama in očka zapravili na drugačno lokacijo, hišo, in sem se znašel v šoli v Borek, zdaj je pred mestem, takrat, torej že v mestu, to je Rojan, to je že mesto za me. Takrat bilo sicer nekateri domačini Slovenci že danes smatrajo to pred mestje, za me je to čisto mesto. Tako da sem bil neka koza, neka ovčka, ki se znašel v mestu in sem med poukom gledal gor na obelisk in razmišljal, kako je lepo gor tam zelenje, nekšne rovne, kot rečemo v Mišem Polaju. Tako da meni šolska leta niso oduševala, moram priznati. Ampak to je ena taka osebna doživetja. Če me sprašuješ o spominih, jaz ne vem, če bi govoril pravzaprav spomin. Ne lepši spominim, ne grši? Ne, najgrši spomin ni spomin, pač pa je najgrši dejstvo je to, da tista šola ne obstaja več. V Rojanu je šola bila, se je samo ukinila, ker ni bilo otrok, se je šola zaprta danes. In mi ni prijetno, ko greš mimo sjutraj, ne vem, ima tudi, bom rekel, po domače, po špežo z mojo mamo in vidiš tam table, osnovna šola je bazoviški vnake, to so te table tam gor. In ta šola je že, bom rekel, 25 let zaprta. To boli. Boli, ker... Boli, še zlasti zdaj, ko sem načelnik tega urada, ker vidiš, da delaš in se boriš za to in potem vidiš, da recimo na tako zaprti je šlo mimo v manjšini, nihče se mi za to ozrl takrat, nobenega škandala, nihče to ne ve. Med drugim so pred leti niti ne vejo naših politikov in predstavniki, da so te table odstranili, da je marmorne te plošče odstranili in potem je državni urad, da če je profesor Simčič zahteval, da se ti dve marmorne plošče gor z imenom, osnovna šola Vazoviške vnake v centru mesta, ponovno na položenju takrat na občini se tako razumeli, ker to gre za šolo, ki je v Londonskem memorandumu, se pravi šola, ki ima eno kritje mednarodno pravno, tako da je precej, če se odzredna žal, je precej žalostno, kot tudi šole, kjer sem jaz hodil, ni več. Če pa gledamo na to, kar je potem tvoja študijska pot in tako dalje, kaj te je pustila slovenska šola kot način razmišljenja, kot forma medijska, kaj je bilo tisto? Kateri je zaklad, če je sploh kakšno zaklad, ki te je pustil? Ja, to so verjetno dva aspekta različna. Tu bi ločevalo recimo tista doživetja na osnovni šoli. To mi je pustilo zelo dosti, bom rekel, začetne. Tudi tiste, to, da greš v žarno, da greš na poliziš švence, to, da je na... Slovenci imamo še to, bom rekel, naša šola je še šola teritorija, se pravi, da imaš eno zgodovino, tradicijo. Smo bili takrat še ena močna skupnost in torej mi je šola dala eno pripadnost. To prav gotovo še zlasti, če pomisli name osebno, jaz sem Čakovinj v prijemku, po očetu bi lahko rekel, da sem Italijan, kar ni res, ker to gre za Istrijane, se teh reče, spravi. Slovenci, ki ko pride v Trst, govorijo italijansko, ko so v Istriji, niso ne eni drugi, ker to je dejstvo. Nekateri rad po Sloveniji od zadeve, jaz povem, kar mislim, ker sem zelo iskren človek, jaz mislim, da to so bili pač takih ljudje, ki so prišli z teh gričev dol iz Istre, so šli v Milje, tam so vpisali otroku Slovenijo na italijansko šolo, tako da moj oče je razumel in je pa ni znal sklanjati ali spregati, ne, on je prišel z Trst, je šel v Trst, je bil v Trst in tako naprej. No, ono pa njegov oče, pradet in pradet sta bila čisto krvna Slovenca in zato, če otroku, kot sem bil jaz, zdaj bom rekel, vredno je napačno, ni bila mešana družina, ker to so bili Slovenci po eni in drugi strani, ne glede na prijimek. Evo, najbrž meni je bila odločina slovenska šola, zato da sem danes, kar sem, se pravi, da sem Slovenc. Tu je prav, da podarim tudi kot v tej funkciji danes, ker sem, ko sem nastopil, recimo pred par mesecev v Vidmu na urado, vi si predstavljate, da pridem jaz, je bilo zelo zanimivo, ker je bil tak dečko simpatičen, in je pravi, da je par na Slovenijo in tako naprej, tista
klasična vprašanja, ki jih vsi poznate, ne, odkot si, odkot nisi, si Slovenc, ne čutiš ali pa čutiš. In jaz sem tako rekel, no, jo šlo bolj po Sloveno, sem rekel, ne. Potem ta ni bilo seveda jasno, sem rekel, ma, guardi, oprostite, če govorim za Janšo in Medeljok, je bil prav ta, zato je prav, da to povem, kot je to zgledalo. Je bilo zanimivo, kot sem bil tam nekaj auditorija, nekaj 5-6 kolegov, sem rekel, ma, gledajte, sem rekel, guardi, če le je Friulano, jo šlo Sloveno. Altrimenti, lei è della minoranza friulana e io sono una minoranza slovena. Non sono un minorato fisico, se ne... non mi sento minorato per niente, quindi se ne... Dove sono slago niemo da... Evo, mislim da to je to, kar mi je dala šola, takrat si začetnih letih, no, neko jasno pripadnost v slovenskosti. In potem pa je ena druga faza, na višji šoli to pa je, s tem se vredno auditorij ne bo strinjal, jaz sem, boste razumeli, da sem za klasični licej. Takrat sem imel izredne profesorje, izredne v vsakem oziru, osebno, profesionalno, strokovnjaki do konca. In je bilo zelo fajn, ker sem imel, niso bili beli, niso bili rdeči, niso bili zeleni, niso bili plavi in smo zelo, zelo veliko razmišljali. Tako da mi je klasični licej dal širje obzorje, vsako leto, vsak dan. In če gledam na spomine, kaj mi je ostalo, kot se rečeno, osnovna šola, neko pripadnost, neke skupnosti, slovenskosti, na višji pa vse. Vsak dan na klasičnem liceju je bilo fantastično. Zelo lepo. Torej, šola je gradila korenine, da so potem lahko veje zrasle visoko. Ja? Sledil je študij prava. Kako to pravo, kje je nastala ta ljubezen? Ja. Tukaj sem pravkrat rekel, to je bila, to je bil klasični licej. Vi se morate predstavljati mene, kot rečeno, tak dečko, bolj malo omaren, nisem bil preveč talentiran, ker se mi ni dalo. Oziroma sem bil tisti povprečen, ki najbolj moti profesorje, ker bi lahko dal kaj več, ma se mi ni pretirno dalo. Je takrat je bila košarka v moji glavi. Še zlasti, ko smo premagovali dom v Gorici. In, ja, čujte, to treba povedati, to spada od sta leta, to so bili strašni derbi. In zakaj pravo? Ker potem se je tu vključevala ena dinamika s profesorjem Rebulo, oziroma s stricem. Namreč profesor Rebulo doma pri nas je stric Gigi. In je on dva me drezal za grščino, za latinščino in tako naprej, bla, bla, zakaj, kaj mi je všeč, kaj mi je všeč. To se skratka, jaz sem to razmišljal. In takrat me je strašno zanimalo vse, sociologija, politika, pravo in mislim, sem takrat zadel, ker še danes me strašno, strašno žulijo ni problemi, ki so javni problemi, se pravi javno pravo, to me strašno zanima, med drugim zdaj sem pisal, sem začel doktorat prav o tem, kar me zanima pisati. In zakaj pravo? Zato, ker še danes pogrešam na vseh šolah, v programih ministrstva in gledam ravnateljici, državljansko pravo. Namreč, to, kar je mene motilo takrat, še danes, majka te mladenče, ki jih mi diplomiramo. Samo za primer, jaz sem pred dvema, trema letoma, ne vem, nekje me je ravnateljica vprašala, če bi, da je jutranji zvečer predaval ali kaj povedal o sebi na neki višji šoli, maturantom. To mi je rekla, pejdi ti za malo povedati, dej si končal tle pri nas, ne bi bilo lepo, da ti daješ vzgled novim fantom. Jaz nisem vedel točno, kaj želi od mene in sem rekel, boš malo povedal, ne. Sej se da naredi slovensko šolo kariero, lahko reči, da do visoko in bla, bla, bla. No in skratka sem rekel, koliko rabiš, malo urco, dej malo povej, ne, o sebi. In pravzaprav, dej malo povedati, kako si ti je prišel. No in kaj se je zgodilo, jaz sem bil tam skoraj 4 ure in pol, me je pregnala profesorica zadnje ure, ker je bila sem merjena šolsko nalogo na preverjenje. In to se začela taka debata, ker jaz sem takrat začel z istimi tematikami, ki so mene žulili pred 20 leti na maturi. In sicer tako, da me ravnateljica kot danes Peter predstavi in potem me jaz vprašam to mladino, se rekel, pravzaprav za vas, kaj jaz delam? Kaj sem? Kaj pomeni sploh, se rekel, dirigente? Kaj je ta figura? Kaj jaz cele dnevne delam? In seveda prve pol ure je bilo fantastično, ker je prišlo ven, ne, da imam kravato, da imam verjetno eno veliko dvorano, da imam eno tajnico, ne, se pravi zelo hollywoodsko. In potem seveda sem jaz šel zelo široko, to, kar sem zdaj rekel, ne, sem šel državljansko vzgojo, to kar majka. Z eno kredo, z eno tablo, sem lepo povedal, kaj je zasebno, kaj je javno,
Kaj boš ti delal, se nekaj imaš 19 let, če greš na pošto, kakšna razlika, če bo zaposlen na banki ali pa v bolnici, blabla, skratka, smo diskutirali 4 ure in pol, dokaj me ni pregnala, mislim, da je bila profesorica filozofije, ker je rekla, zdaj, gledajte, imamo na preverjanje za maturo. In to, kar je takrat, te vzvodi, so še danes živi v meni, se pravi, pravo je meni zdaj v trenutku zelo pomembno, ker vidim, da med drugim ministrstvo, jaz sem pripričan, da ne daje v programe, šolske programe državljanske odgoje, zakaj lažje, da imaš voljivce, ki so kreteni. No, nihče, noben politik ne bo vzgajal državljane, citizens, noben politik noče imeti ne državljane, ki imajo civilno vzgojo, ki točno vedo, kaj je in kaj ni. Tako da zdaj združujem tem doktoratu, sicer me zanimajo druge zadeve, bolj tehnične, ampak združujem tudi sociologijo. Tako da gledam na manjšino tudi z tega vidika, bom rekel bolj, to ni niti profesionalno, to so moje privatne zadeve in gledam na manjšino seveda drugače, tudi malo, bom rekel, zaskrbljeno. Evo. Tako da pravo je bilo za moje zanimanje, takrat, ko sem bil tak dečko zelo, kot rečeno, nisem bil pretirano talentiran človek, ampak zelo živ. In sem imel profesore, ki so znali skoristiti to mojo živahno žilico, tako da je bilo pravo takrat skoraj na, bom rekel, naravna izbira. Naravna izbira, ki se je potem dotikala ustavnega prava, ne, si doktoriral z Bartolja na Tržaški univerzi, z enotezo Slovenije, ne, vemo, da rečemo, pravna fakulteta ni bila vedno najbolj naklonjena Slovenija. Kako si se ti tam dobil? Torej, kar se tiče študija samega, je bilo fantastično. Kar se tiče, bom rekel, ambijenta stvarnosti, to se ve, da je pravo je, bom rekel, nenaklonjeno Slovencem v Trstu, evo, če želimo ta fakulteta v Trstu. In so bili trenutki, ko so še danes, kjer vidiš, da te zanemarjajo, kjer, ne vem, moj kolega Streviža je odpiral za skolenje zdaj, je odpiral te zapisnike, skripte in je na tej prvi strani, bom rekel, na platnici je napisano Dux, ne. Tako da si imel take primere, ampak to se ve, po drugi strani je pravo še vedno neka akademija, ne, ali si ali nisi. Nobene človečnosti, evo, to sem doživel zelo prvo leto bilo zelo trdo, ker recimo drugi prijatelji, jaz sem tako imajo, jaz imam še spit, pa mi pišemo, nekaj, pri nas je bilo, ali si ali nisi, ne, te zafrkavajo 40 minut, pa tu jim padeš, kar ne veš nič, zakaj se profesor te odgnal, ne veš nič, zakaj, ne moraš nič zapirati. Tako da je bilo ona tudi prava na življenjska šola, moram reči. Po končanem študiju si stopil javno upravo, torej mislim tista žilica, ne, tem, se skuša nekje delati za javnost. Ne? Postara tudi v bistvu življenjska realnost. Samo, jaz se dobro spomnim, še pred leti, lahko bilo nekaj 15-20 let od tega, v skupnosti sem bral en članek, ki je napisal takrat, mislim, odvetnik Brdon starejši, ki je opozarjal na dejstvo, da ni mladih Slovencev na občinah v javni upravi. Takrat mislim, da so bili zadnji tajniki, ki so še bili Slovenci, potem jih ni bilo več. Kako ti gledaš na to zadevo? Mislim, kakšno je danes stanje? Tako bom rekel, tukaj je treba ločiti moje poglede, se pravi mojo štorijo osebno, to, kar se jaz doživljam, in moje izbire. Takrat namreč imam tudi prijatelja v Gorici, ki je zdaj odvetnik, ja on tudi rekel, malo, ko mi ne idemo, vsi smo si lahko odvetnik, jaz takrat nisem čutil tudi tega posla, ker mislim, da moraš biti, jaz značajsko nisem odvetnik, ne, bi težko to delal. Samo da vam povem, kaj se meni zgodilo takrat, že današnja moja žena, takrat je bila še mlada pupa, jaz sem en dan prišel domov, bila nekaj 8:30, zdaj tako 9 ura, jaz sem utrujen, sem imel eno dedovanje, šuče šjo. In ta ženska je zahtevala na vsak način, da jaz se grem pač kregat, mislim, da bo nečak za eno stanovanje, 40 metrov kvadratnih, ne, in tako naprej. In takrat sem jaz prišel domov, se rekel, kaj ti je, se rekel, jaz ne bom nikoli odvednik, se rekel, da smo jaz le zgubil čas s temi. Ta je preuredila stanovanje 40 kvadratov, seveda vse, ko se temu reče, ne uradno, ali pa na črno po domače, ne, ni imela fakture, neč, jaz bi moral tle izterjevati temu, ne vem, mladenku, imam 25 let. Tako da takrat sem rekel, tudi za meni to delo, veš, meni ne paše. In tako da je ena izbira, javna prava je bila že takrat ena izbira, zakaj bom potem verjetno povedal, če imam možnost. In sem takoj uživel že po tezi na univerzi z Bartoljem, pardon, nisem še odgovoril, zakaj z Bartoljem, oziroma zakaj ta teza.
Pravzaprav meni ni zanimalo, takrat jaz sem štokrat študiral referendum 1994, ki ni imel porom v Sloveniji. Ne, če se spominjate, na zunaj zelo, zelo, bom rekel, nično, brezpredmetno vprašanje, nek referendum za ali proti, ni važno, zakaj je takrat 94, poznate vsi, Janša, vlada, ampak to je že politika. Zdaj, vprašanje je takrat, da komisija za referendum ni vedela kaj, ker so imeli tri rezultate, eden, ne vem, 24, 21, 32, zdaj, kdo je zmanj, ne? Ja, če ni koroma, koroma je 50, kako naredimo, kaj naredimo, ampak to meni ni bil to srž problema. Srž problema takrat, ki ga še danes študiram, je ta, ljudstvo se je izreklo, ampak nismo imeli rezultata, ker ni bilo koroma. Zdaj, kdo določa? Parlament ali ustavno sodišče? Se pravi, kdo določa? Sodniki ali ljudstvo? Dejansko je to filozofija prava, se pravi, presega ustavno pravo. Kaj narediti takrat? Ker ljudstvo se je izreklo. Čeprav so, ne vem, ena stranka nekje dobili koalicijo, dobili 31%, ne? Se pravi, ena večina je bila. Ampak tukaj gre za relativno večino. Ne pa absolutno večino, to sem jaz takrat že študiral, tako da sem ob del na občini vedno gojil to upravno, oziroma ustavno, pravno, javno pravo, to, kar delam še danes. In to je to, to še nadaljujem. No. Tako, v vsakem primeru v javni upravi dejstvo, da ni Slovencev, to je lahko ena napaka naša. Kaj se je zgodilo? Zakaj, mislim, tam nismo tako prisotni? Zato, ker mislim, da manjšinska organiziranost, ko tu mislim organiziranost, ne mislim samo na klasično organizacijo, bom rekel, krovnih organizacij. Mislim, da manjšinska stvarnost kot taka, tudi s politiko, je po letu 45 pač plačuje davek neke organizacije, ki je bila po sovjetskem poševnica jugoslovanskem sistemu. Tudi, ker se tiče rekojenja intelektualcev in tako naprej. In to je trajalo do nekje leta 94, ne? To je funkcioniralo, neka avtonomija, neka, vsi so verjeli, da bo neko samo, da je samo vsi umenilo, da bo to funkcioniralo, takrat se vse zrušilo, ker to je temeljeno denarju, kar je tudi povezano delno s kadrovanjem, če želite, ni bilo treba kadrov, ker je šlo vse po neki politični logiki. In takrat so se znašli sami, to vse je temeljeno na privatnem sektorju, in nihče sem postavil vprašanje, da pravzaprav je bolj pomembno, da imaš tega funkcionarja na občini, bolj vredno kot tega občinskega svetovalca, če gledamo strateško, politično, ker ima večje vzvode funkcionar kot en občinski svetnik, kar ne izključuje enega in drugega. Moraš imeti bodi si predstavnike politične, kakor vodilne funkcionarje. In to je prvi problem. Mi gojimo problem zdaj danes, če gledam 2017, kaj se dogaja, da ne gojimo niti ene, niti druge. Ker nimamo niti funkcionarjev, raznih Giacominijev, tu pa tam, ki bi delili naše interese, in to je tako potrečeno posledica neke zgodovinske, ne bom rekel, da je napake. To je bila organiziranost, ki je verjela, da je samo zadostna, kar ni res. Po drugi strani pa, kar je nerodno in kar je sem vedno kritiziral, z vsega moja kritika ne bila nič, kar nisem politik in ne nastopam javno, ampak če tako lepo povem z njega odra, z njega mikrofona, kar je komično, je, da ne gojimo niti politikov. Ker, če pogledam danes, nimamo dejansko več izvoljenih predstavnikov, smo si zaprli vrata z UTI, ker nimamo več niti občin slovenskih, prave stranke slovenske nimamo več, ali pa ni nujno, da je etnična, pač pa vse je bila zbirna, da bi zbirala slovenski glas, kot imajo recimo južni Tirolci. In to se vidi na vseh ravneh. Pogledajte, recimo, kako je bilo klavrno, meni sicer jaz to opazujem kot, bom rekel, tenelji pravijo šervatore, politiko, jaz ne vem, če sem šervatore, jaz ne vem, kaj to gledam. Me zanima, kot stroponjak tega javnega uprave, meni je bilo najbolj žalostno, ko je Gentiloni dobil mandat od predsednika Mattarelle 2015. decembra, če se spominjate, to je bilo prav tam pred Božiči je bilo, in on deli mandat in potem, ne vem, če veste, kako to funkcionira, mandatar stopi do posameznih skupin političnih parlamentov, to se imenuje konstitucijalni materiale, nematerialne ustave, ker so nenapisane pravila, ki pa veljajo. Ne? In on se pač najprej sprejme vseh, potem se pogaja s tistimi morebitnimi bodočimi koalicijskimi partnerji. No in meni najbolj žalostno je bilo to, sem tudi povedal našim politikom, da ko pridejo ven iz te sobe, nekaj božitelj z teh vrat ven, pride ven predstavnik te stranke, ima tiskovno sporočilo, pride predstavnik ven druge stranke, ker na enkrat sprejme Gentiloni manjšince, ne, in to pridejo ven potem na konferenco Stampa, tako imenovano, pride ta predstavnik Sveti Dobri Kvartaj, pride predstavnik Njom Bajloten, predstavnik Slovencev, kaj ni?
Zdaj, če pomislite, da, ok, pustimo Južnim Tirolcem, če gledamo recimo na Union Valdoteno, oni imajo močno politično predstavništvo, nimajo pa nič, kar imamo mi na teritoriju. Številčnih ni, šolstva nimajo, ko mi organiziramo se, oni so ena taka entiteta, tam, ki leti v zraku, politična, so pa pri parlamentu, so pa v parlamentu, so pri vladi, so pri predsedniku republike, mi kje smo? Nikjer. Tako da, zakaj do tega prišlo, je zelo komplicirano. Ja, ja, preprečujemo stare dolgove. Menjamo temo in pridemo spet na šolstvo. Ne? Leta 2013 si prišel na čelo šolskega tega posebnega urada. Si predstavljam, da prehod iz dela na občine, na občinah v delo znotraj šole ni bil lahek. Mislim, da so tukaj ene logike različne, čeprav govorimo vedno o javni upravi. Je to čisto nekaj drugega. Tukaj so tri aspekti. Prvi aspekt je moj. Ti si striktno izobraževalni, profesionalni. To je, hoče bi prešel, jedno rekel, je veliko težje, zdaj me boste gledali malo čudno, veliko težje delati na občini kot na ministrstvu, ker so tu neke dinamike različne, politične, tu možeš biti bolj prefinjen, bolj gospodski, tu možeš biti zgodem panter, možeš paziti, kam stopiš, kaj poveš in tako naprej. Ampak delo kot tako je veliko manj komplicirano, ker je država v eni začetni fazi še. Potem, ko če želite doživljati javno pravo v eni najbolj komplicirani fazi, stroke treba iti na občino. Občine so zelo težko zavoditi, zelo težko zavoditi in tako naprej. Tako da meni je bilo veliko lažje z tega vidika. Drugi aspekt, druga težava je bila, da me šolstvo ni dojemalo oziroma me ni sprejemalo. Se pravi, jaz sem to doživljal na lastni koži, ni bilo jasno, kako mogoče, da je en nešolnik, kot je pisal Primorski dnevnik, sploh hodi šolstvo. In to je bilo seveda, mislim, imam taka široka ramena, tako da se nisem strašil tega, ampak seveda ni bilo, moram priznati, prijetno, ker so me gledali kot teljanova vrata, kaj si čemu pričakovati od tega, neč. Tako da ni bilo najbolj prijetno. Tretji aspekt je prav šolstva, ta logika, ta dinamike. Jaz sicer verjetno padem v pravem zgodovinskem momentu, ker odkar sem jasno, da je na deželnem uradu, se je šola popolnoma spremenila, kljub temu, da še šolniki tega ne zavedajo. To je zelo zanimivo, ker gre za ene reforme, za ene dinamike, ki prvič šola ne sprejema. Najbolj konzervativen namen, mislim, da je šolstvo. Mi uvajamo danes, bom rekel, zakonodaje iz leta 2001, naprimer. Pomislimo na penzije in tako naprej, to so že notranje zadeve, ki ne zanima publike. Ampak šolnik ne sprejemajo reform, je kot da zakona ne bi bilo. Oni se držijo stare zadeve, gre naprej in če je nekdo rekel, da je zakon veljal, oni grejo v stavko, pika. In tega ne sprejemo, to je ponovadi logika šolnika. In to je bilo meni najtežje, ker zakon je relativen za šolnike. Tako je nekaj, kar obstaja, ampak če ni prijeten zakon, ni nujno, da ga sprejemo, nekaj bomo že. Tako da oziroma nekateri so hoteli, da se prilagajam tej logiki, in jaz sem tako bolj trmas, dečko, se nisem nikoli prilagodil in danes verjam, da sem marsikaj spremenil tudi na deželnem švedskem uradu. Lastna hvala se namala, ampak mislim, da marsik to sledi tudi na deželnem švedskem uradu, tako da ni bilo lahko, on priznam. Tako da nisi simpatičen javni, se širši javnosti, ampak to spada, pač gledo, nisem politik, ne iščem konsensa, jaz pač sem plačal za to, da izvajam in da delam, ne da iščem konsens. Ja, to je gotovo eden velikih problemov šolstva, da pač mora sprejemati reforme, ki so včasih mišljene izven šole. Ne? Torej, obstajajo ene logike, ki so tudi, bi rekel, popolnoma racionalne, samo v trenutku, ko pa ti moraš te zadeve izvajati, da se vrnemo spet tistemu, kar si prepovedal. Ne? Ni samo potrebno odločiti, to moraš tudi tehnično znanje, da to zadeve izpelješ in na šolskem področju verjetno določene figure, ki bi pomagale izvajati zakonodajo, manjkajo, ne? Ja, to je vprašanje zelo zapleteno, ker bi moral tukaj res že itak razgovoren, tako da idem kar ustaviti. Ampak tukaj bi moral res razčleniti. Veste, tukaj mi imamo eno ministrstvo, ki je edino ministrstvo, ki je dejansko deljeno na našo logiko, mojo upravno logiko, departamento, ki je naš, in departamente od elementi, ki ti se bi sledili, recimo, vsebina šolstva.
Do danes je prevladoval departament odinamin, se pravi, da danes je bila politika naklonjena šolnikom in so oni, so oni prevladovali, šolniki, ampak ni da je kaj proti šolnikom, ni da smo mi in oni. Kateri rečem, da so oni prevladovali, je, da pač ste imeli v Italiji šolnike, ki so edini imeli eno določeno kolektivno pogodbo, ene določene privilegije, ene določene mobilnosti in bla, bla, bla. Vse te posebnosti, ki jih imelo šolstvo. In to je temeljilo na tej logiki, da nihče ne pozna šolstva razen šolnikov in da nihče se ne smel tika, da oni pač želijo lastno pot. Tako da imate v Italiji javno pravo in potem je šolstvo. Je druga galaksija, drug svet. Zdaj se danes ta koncept ruši. Danes, kot veste, ne vem, koliko sledite temu, imamo vsak drugi šolnik na sodišču. Kot pravi v Rimu, rekoršno, če njega ne šolno, ker se vsak zamestni gre na sodišče. In seveda, ker je ta fumoznost tega, teh pravil, ki ne stojijo po konci, da vsi to točno vemo, ne stojijo po konci. Ampak jih šolniki nočejo spreminjati, ker je vredno tako komod. Tako da danes se ta zadeva ruši. Ne znam, da bomo dal primer konkreten. Danes zjutraj imamo tako razsodbo višjega sodnika, ki pravi, zelo zanimivo, bil ne vem, če veste, kaj je, šolniki pravi o temo mobilita, mobilnost, to ni mobilita, ker v normalnem javni upravi mobilita je čisto nekaj drugega. V šolstvu se je objavljalo, se je pač, ne vem, zakaj je objavljalo ta izraz mobilita, ma recimo. Tisti, ki znajo, kaj to pomeni, to se je velik premik, so šolnikov izbirajo, bla, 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 tako naprej. No, skratka mi je danes sodnik uredil, da bi moral jaz ene tri dekleta in priznati to, sub judice, pravi con riserva, kot pravijo sodniki, pravi, pogojno priznati, da imajo pravico, da pač jih nadomestim, jih namestim in mesto X in ne na mesto Y. In zato to je nonsens, da mi ne vemo sploh, kako izvajate te razsodbe, ker se ne da. Ker zdaj, ali jaz vsem šolnikom povem, spremljenci kaj reče, ok, alt, gremo nazaj na juni 2017, vsi nazaj na prejšnja mesta, zdaj bomo potem večrto, ker so tri vsega sodnika, in zmagali, oziroma niti zmagali, ker pogojno zmagali, kot reserva, zdaj bomo premeščali osebje, kar se ne da, kar dovolimo tisočih in tisočih. Tako da imamo te, kot pravniki, gledamo to malo novo, ne, to je napovolna novost in se vsi zavedajo, da ministrstvo za to prevladuje zdaj naša stran, tista racionalna, tista negativna, ker nas gledajo slabo, da je treba ta pravila črtati in začeti znova, ker ne stojimo konci. Ne. Tako da, kaj se zdaj dogaja, šolo treba normalizirati, in normalizirati šolo je ni lahko, ker moraš ti imaš proti sindikaliste, imaš proti, ampak tako ne more naprej, kot je zdaj. Torej, respondornog. Ne, ni to, ne. Problem je ta, da če niti to. Med nekateri mislili, da sem jaz tak kvadratar človek. Ne, problem je ta, da če ti pišeš na kolektivno pogodbo ali karkoli, ali imaš pojma, kaj pomeni pravo, delovno pravo, ali pa če ti pišeš neke nonsense tam na kolektivni pogodbi, kot je še en prosti spis, kar se to dogaja, potem jaz napreč na sodišče in potem šolniki misli, viš, kaj imamo tako mi, jaz seveda, ker so nekaj videl, kaj ste napisal, če sem napisal na umnosti, jaz sem da prav tebi. Tako da, kaj je paradoks, da šolniki misli, da imajo prav, ker so od njih da prav njim, ampak ne stoji po koncu zadeva, ker je pisano nestrokovno. In zdaj to treba vse prevesti na neko normalizacijo in to bo pač traje, ampak se že dogaja. Torej, bomo imeli en nov testovnik za šolstvo ali ne? Ja, ma pomembno ni, če ga bomo imeli. Pomembno je, kdo ga bo pisal. Zdaj sem z ravnateljstvo Kovicevo govoril prav o tem. Zdaj mi imamo ta, dajem primer, da se razumemo, kaj hoče reči. Mi imamo ta sistema nacionalne evaluacije in v tem sistemu moramo zdaj neko evaluirati ravnatelje. Zdaj imamo ravnatelje, imate tve ravnatelje, imate mene. Jaz imam eno kolektivno pogodbo, oni imajo drugačno kolektivno pogodbo. Meni ta sistem, z nas ta sistem funkcionira brez problemov. Imamo en del plače, ki je fiksen, en del plače, ki je vezan na to, kakšno urade vodimo, in en del plače, pač, ki je vezan na evaluacijo, spravi za preverjanje mojih rezultatov, uspehov. To funkcionira brez problemov, mi to rešujemo že leta in leta, imamo en obrazce, bla, bla, to se evaluira, to je vse matematično. Kaj so vtegnili šolnike narediti za ravnatelja? Eno leto študirati in valsi in profesori študirati, kako bojo to delali. Zdaj imamo tam neke komisije. Skratka, ta zadeva se je blokirala, zelo na kratko. 28. gremo v Rim, tudi jaz, kot glavni direktor, da se tam zmenimo, kako bomo to izvajali, ker se izvajati ne da, ker so to napisali neki profesori, ki nima pojma. Zdaj jaz sprašujem, če bi oni prevzeli, ki so dirigenti kot mi, naš sistem, bi to rešili verjetno brez problemov. Ker pa so to pisali neko strokovnjaki, jaz spoštujem vseh, ampak ne more en, ki ima meni diplom z filozofije ali psihologije, pisati upravno pravo ali pa delno pravo, nimaš pojma.
To so pisali, zdaj zadeva ne stoji po konci. Zdaj 28 se dobimo tam, kako bomo to reševali, razumete? Potem smo milijone evrov investirali v to in komisarje in profesorje in ne vem še kaj, zakaj. Ker so šolniki, ker mi jih ne poznamo, ker mi jih ne razumemo in so si oni sami napisali in sistem evaluacije, ki zdaj stoji po konci. Tako da jaz, kada kritiziram šolnike, samo pravim to, da jaz nisem kirurg, zato se ne grem kirurga, nisem psiholog, zato se ne grem psihologa, ne razumem, zakaj profesori si grejo pravnike. Vsak ne dela pač to, kar zna. Mislim tudi to, da razumeti, kako so sistemi komplicirani, ne? In da sistem deluje, je pač treba mehanizme poznati. Vse osnove, ne? Bi zamenjal temo, bi se lotil pa slovenske šole, ne? Tako, ti si prišel na čelo urada, tega posebnega urada za slovenske šole. Tudi tukaj se mi zdi, da se je zgodilo nekaj podobnega, o čemer ti govoriš. In sicer, da ko se je pisalo zakon, se ni vedelo dobro, kaj se piše. Mislim, smo bili vsi zadovoljni, da je takrat, sicer 12 let po sprejetju zaščitnega zakona, ki je bil 2001, razpisan natečaj. To pomeni, da v vsakem primeru mi kot manjšina za 12 let nismo mogli porabljati 805 milijonov lir, ki je bilo takrat danih na tisto postavko, da bi zaposlili ljudi na tem uradu. In jaz poudarjam, da če bi to steklo takoj, mi bi imeli urad z številnejšimi osebami noter. Ker mislim, ena revalutacija tisto vsote danes pride na skoraj milijon in nekaj evrov, torej, ker 800 milijonov z leta 2001 ni tisto, kar je bilo leta 2012. Vem, da takrat, ko je bil pisan razpis, smo bili vsi zelo zadovoljni, da ta zadeva je končno stekla. Vem, da je bila pa tudi kakšna kritika, sicer prav zelo tiha, zamolčana, češ, da razpisano ni bilo mesto za enega direktorja, ne, ki bi bil dirigente di prima fascia, torej nekdo, ki se direktno sooča z ministrstvom, ampak je ta urad bil postavljen nekje v eno strukturo in je imel en filter nad sabo. Kako ti gledaš na to zadevo? Koliko se lahko iskren? Popolnoma, tukaj je. Je pomembno. Te moje veščine diplomatske, razumete, zdaj moram iskati te prave besede. Jaz sem takrat imel, to je bilo, jaz sem bil zaposlen, takrat smo zaposlili 17. decembra 2013. In prvi dni januarja se je dogajalo to, kar se dogaja danes, smo vsi strašno klicali in čestitali in bla bla. In sem imel sem pogovor z enim našim vidnim predstavnikom. In sem mu rekel, glej, veš, kaj se bo zgodilo z mano. Mene so zaposlili, sem rekel, in potem me bojo lepo, bojo videli, da sem taki dečko malo bolj furbest. Me bodo lepo potekli ven, slovenskih šol, sem rekel, me bojo izkoristili z denarjem za slovensko manjšino. Mislim, da tista oseba danes je ni tle, ampak če bi bila tle, bi se sramovala, ker sem jaz danes direktor in se je zgodilo točno to, kar sem jaz takrat rekel, to je bilo 15 dni potem, ko smo zaposlili. In sem rekel, glej, ste pisali zakon z levo roko. Niste imeli pojma, kaj pišete. Če vi pogledate zakon, na žalost, to je spravi, da kot sem prej rekel, pa ne zato, da hočem biti zavrkljivo, ne more pisati zakon kakorkoli. V zakonu piše, da bo en dirigente regionale. Že to vam pove vse. Jaz ne more biti en dirigente regionale v državni upravi. Če je dirigente, če je zaposlen državi, je statale. Zdaj, očitno je imel pisati v glavi idejo, da tisti dirigente bo imel una kompetenca di tipo regionale, kaj je tisto nekaj drugega. In zato me tiste začetne kritike me niso zbodile, ma se mi je zdelo malo smešno, malo komično, ker sem videl, da niso imeli pojma, ko so pisali takrat, oziroma so ga pisali slabo, nestrokovnjaki, in potem jasno problem pride na koncu. Zato ni bilo kaj, ker jaz v zakonu 38, jaz sem dirigente regionale, ker pomeni, da bi mogel biti zaposlen na deželi FJK, kar nisem. Tako da, evo, sem bil malo manj iskren, kot bi mogel biti. Nisem bil do cele iskren, ampak kaj sem mislil, meni preveč. To zdaj se nisem sekiral s tem, ker celoten zakon je bil napačno ustrojen. Drugačen primer, ki me lahko dam, je tudi ta reprin, recimo. Zakon je bil že takrat, ko so pisali,
zdaj spremenimo, da gremo, ne gremo mimo šolstva, recimo gremo v glasbeno šolstvo, v glasbeno vzgojo. Takrat se je pisala reforma AFAM, nekaj mesecev prej je že prišel ven zakon in so v zakonu 37 napisali nekaj, kar ni v skladu z reformo AFAM. Zdaj, AFAM je artistični, muzikali, bla, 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 ne vem, to se tam ukvarja. Recimo, če gledamo na to polemiko, zdaj, komail, glasbena matica in tako naprej, tam vidiš, da je pisal zakon, nima pojma, kaj se dogaja. E kot je bil z njim pisal, ne vem, zakon za, kaj je zvem, dvojezične table, ne, in da med tem, cestni zakonik, ne, se piše, kot če je strada, ne da bi zvedel. E takrat, ko on je že odobril nov cestni zakonik, se jaz napišel že o slovenskih tablah, ki sploh nima, nima veze, ker je bila že reforma vmesna. Tako da, ne vem, takrat sem, te kritike meni so dokaj zbodne, ker sem točno vedel, prečem smo in je bilo malo skupaj žalostno, pa komično. Torej, dejstvo, da nisi bil takoj postavljen na mesto državnega direktorja, ti je omogočilo, da si vseeno lahko opravil funkcijo v svojem uradu ali si imel kakšne težave? Ne vem, če je to retorično, se mi zdi prav, da se to zadeva počel. Tukaj bom rekel tako, jaz torej notranje težave nisem nikoli imel, ker sem dirigente še onda faša. Imam podpis, imam vse. Se pravi, da nisem spremljal teh polemikov, autonomije, vlada in tako naprej, ker sem točno vedel, kje sem in kam sem padel in kje so moje pristojnosti in dokaj lahko pridem. To je vse ostale debata politična, meni zanimala. Autonomija vlada, ja, autonomija, toliko, se mi, toliko je res, da se mi zdi, da sem v javnosti še takrat povedal, da ni ključna autonomija vlada. Tako da sem se premikal popolnoma autonomno, to nezbrz, zato ker sem, ponavljam, dirigente, ne vem koliko vas zanima, vsi dirigenti imamo eno popolno autonomijo in imamo podpis, kar pomeni, da lahko delamo dejansko, kar želimo. Ja, seveda, v skladu s predpisi, ne, ampak znotraj vlada pač izvajaš svoje funkcije. Je pa res, da kot takrat še danes nisem nikoli sprejel te vloge, bom rekel, predstavnika nekega ministra slovenskega šolstva, ker ima ta urad pač neke omejene vloge. Na to mislim, da plačujemo to delitev funkcij med deželno in državo. Če bi ta urad, recimo, ko zdaj govori o organizaciji urada, če bi ta urad imel popolnoma celoten obseg na šolstvo, bi jaz lahko nastopil v javnosti drugače. Takrat se nisem izpostavil, ko še danes nekaj ne čutim tega. Potem je bila seveda ena frakcija, pa ne mi ne zamiri, tisti, ki bo to slišal, če je frakcija, mislim, en del manjšine, ki je od meni zahtevalo, še zlasti šolniki, so zahtevali, da se jaz obnašam kot en sindikalist. Je bilo tudi zanimivo, kot so romali meni zjutraj in so me sprašali, veste, jaz imam zadnjo uro, romatica mene tega ne pusti in tako naprej, jaz sem razgovoril zelo delikatno, da to nije moj problem. Ampak je bilo treba tudi to na začetku na romatice regulirati, jaz nisem športelo informacijone, moje delo je malo drugače in ni bilo lahko na začetku uravnovešati mojo vlogo na znotr in na vzven. Tudi zato, ker prve mesece se nam delo z novimi zaposlenimi, samo dva sta že delena v javno upravi, ni bilo enostavno, tudi do Italijanov. Ker problem, ki je bil, da sem bil takrat že precej zoperen tip, kot sem zdaj, in do italijanskih kolegov nisem imel nobenih težav, nobenih manj vrednosti in tudi sindikalnih pogajanj, tako naprej sem vedno uveljavljal to svojo moč in bo to ena novost. Ker to gre po eni hierarhiji, ne, od tistega, ki si prišel z tega, ki si mlad dečko, da ne boš le, nekaj sem rekel, volite, meni ne briga neč, oni smo rekli, sem špača to, ne. Mislim, da ja, in to mi je pomagalo. To mi je zelo pomagalo, ker sem se obiljavil posod. To je v bistvu odnos do slovenske šole in odnos v Trstu. Medtem, ko odnos z ministrstvom, je bilo možno priti sploh na ministrstvo, kako je bila ta zgodba? Ker mislim, tam se vidi ta razlika, če bi bil dejansko... To je kot to, kar sem rekel prej na začetku, razlika med občino in upravo. Meni so tajniki naučili, občinski tajniki, ki so mojstri, so naučili, kako se treba premikati. In takrat sem vedel, da lahko dosežem v Rimu marsikaj, do določene mire, preko tega pa ne smem. Zakaj? Velja ta logika, da glavni direktor ima zadnjo besedo. To je neko nenapisano pravilo, dejstvo je, da je tako in to je prav, da povem v javnosti. Glavni direktor ima glavno besedo in Rim vidi v glavnem direktorju, to je nekaj vrste feudalizem. Se pravi, FJK je pač tam feudalizem, kjer ima glavni direktor glavno besedo, tako da
Na začetku je bilo težko, ker z ravnateljico takratno, dirigente, direktor generale, ni bila Slovenca naklonjena in mi je bilo dano skoraj vse, ne pa vse. Tako da, kadar je bilo bolj politično zrima, ni bilo odziva, ne, sem blokirala vrata. In danes? In danes sem postal Igor, Caro amico, Carissimo Igor, tako da mi piše zdaj vsi Carissimo Igor, zelo zanimivo, tudi mi dano Rimu, ta ista oseba, ki je zelo simpatična, vedno on je zelo naklonjen na manjšini, ker ona je iz Sardinije, tako da on zelo čuti to manjšinsko, sardinsko jezik, bla, bla, bla. In sem se prav režal, ker sem rekel, slušaj Stefanija, dej nekaj, dej, sem prišel tja in rekla, ja, ima to direktor del Friuli. Sem rekel, do včeraj, kaj sem bil? Tako da, Viljaš je pravil v Rimu, letno vsake še novijo, a to se mi je zgodilo že na univerzi. Dan prej, ko sem diplomiral, sem bil ničen človek, dan kasneje sem bil dottore. No, zdaj prej sem bil dottore, zdaj pa sem Karo Igor. Je zelo zanimivo. Je, pač, to je pa psihologija, nisem psiholog, ne vem, zakaj se to dogaja. Ja, tudi to je lahko zgovorno, samo mislim... Zdaj, da bo jasno, me je klical predsednik Invalsija, povem te, zdi, da je bil kaj Invalsija. Ja, to sem prav vprašal. Koliko časa si potreboval za to, da se je sploh začel ta mehanizem dela ne, skupaj z Invalsijem in kako je zdaj zgodba? Ja, recimo, to sem Petru rekel, kako je zanimivo. Preko sem govoril s tem predsednikom, jaz sem rabil 3 dni. Najprej je bila tajnica, potem je probleme, potem je bilo deževno in se mu ni dalo. Potem je bilo oblačno in skratka, to je trajalo 3 dni ta ceremonija. Da se tam nekaj prosijačil, da bi se lahko govorila. In potem ni časa. Na oni dan me kliče, čao, Karo Igor. Zdaj, čakajmo. In potem, ko smo gledali nekaj za upraviti skupaj, ne vidi, ti rekordi della konvencione, ne parliamo parecchio, ne, da parecchio. Zdaj, rekel, čakaj. Je 2 leti, ki se pogajamo, zdaj kar naenkrat. Tako da morate razumeti, da so te dinamike, to, kar sem rekel na začetku, ko prejšnje ministrstvo, so te dinamike. Je pač malo feudalizma, nekateri imajo, mislijo, da so še princi, moji kolegi v Rimu, ali pa princeske, dame in tako naprej. In ti se moraš malo znajti, potem imaš še kralje, potem ta kralje, ki je kralje nekaj več, ko so volitve. Je malo svoje posebne dinamike, moraš pomembati enako malo panter, ne, se premikati, ne, da te ne vidijo preveč. Ne. Je zanimivo. Prav. In zdaj, kot deželjni šolski ravnatelj, kateri so novi cilji? Bomo postali spet mi kot dežela, eno vse državna direkcija enaka Venetu? Bi rad povedal marsikaj, ampak ne bom. Oziroma, ne. Zadeva je taka, če sem iskren, ker ste tako ljuši na auditoriji, bom rekel tako, jaz mislim, da ne bomo več postali glavna direkcija, ker je težnja deželje FK, da regionalizira vlada. Kaj pomeni, da zdaj smo v tem absurdu, ker takoj povem, da mi ne bomo, po mojem mnenju, nikoli postali regionalizirano vlada. Zdaj bomo si gledal. Jaz ne verjamem temu, ker kot sem študiral ustavno pravo, mislim, da je zelo težko, da bi lahko zdaj moral država spremeniti ustavo, moramo spremeniti statut deželje FJK in kljub samo, da spremenimo statut, rabimo novo kolektivno pogodbo in kljub temu so spremenili novo kolektivno pogodbo, če mi postanemo deželjni uradniki, potem ne razumem, kako bomo vodili državne uradnike. Spravi, da je kar zapleteno. Je pa res, da je politična volja, spravi, to je analiza moja osebna, da treba vse to narediti. Pa jaz take analize ne verjamem, da so zmožni današnji politiki. Tako da mi smo zdaj lebdimo v zraku, nismo več glavna direkcija, misleč, da bomo jutri postali deželjni urad, regionaliziran urad, se razumemo, ker deželjni smo itak, fičo školastiko regionale, da potem postanemo fičo del regione FJK, mislim. Se pravi, da zdaj smo nekje letimo v mest, nismo glavna direkcija in nismo deželjni urad in so v teku na pogajanja, tudi sam, tudi mene pletajo, ampak jaz ne verjamem, da bo tako lahko, zdaj so itak volitve, tako ne bo nič. Ni 6 mesecev ne bo čisto nič, to bo pač v kampanji, bodo vse obljubljeni, ne vem kaj, ni desno, ni levo. Mislim pa, da to pa lahko povem, mislim, da je vse skupaj precej žalostno, ker šolstvo je res tako pomembno, da bi lahko politike ravnali z nami oziroma z vami oziroma z otroci, z družinami malce drugače. Prav, bi zaključil zdaj to fazo, tako, v kateri smo skušali malo predstaviti, kako deluje mehanizem, ne? Vodenja, te strukture.
Zdaj pa bi se posvetili samo z par vprašanjem strukturi sami. Ne? In bi štartal, zdaj verjetno so tudi tiste zadeve, ker bi dal jaz samo dva, tri in potem mislim, da bo tudi lahko kaj spublike, kaj spraševal. Jaz bi štartal s tem, da bi te citiral in sicer ti januarja letos na tistem posvetu, ki je bil tudi v Gorici, si podaril, da bi morala v manjšini biti šola v centru. Ne? In vse ostalo bi se moralo vrteti okoli šolstva. V tej šoli, ki se danes spreminja, si še vedno prepričan, da je tako? Ja, zato ker, če ko ne bi bil prepričan, bi demantiral samega sebe, sicer na to, kar sem rekel, mislim, da sem govoril na prvo, drugo vprašanje, meni je šola dala ogromno, ogromno. Še zlasti, ker se tiče narodzavesti oziroma pripadnosti. Če tukaj nimaš narodzavesti, pa recimo, če govorim na druge stvarnosti, kot je lahko vediška Slovenija, kjer verjetno težko govorim o narodni pripadnosti, pač povedem zavednosti, zavedanosti ali pa tudi... Evo, tako da mislim, da še vedno šola bi morala biti v sredini galaksije, kar ni. Kar ni. In v tem sistemu manjšinskem, kot je organiziran, ne more biti. Kot je organiziran zaradi mehanizmov financiranja in zaradi politične... Ne. Zaradi neorganiziranosti politične, ker imaš ene subjekte, ki delajo ob šoli, nad šoli, za šolo, pred šolo, se ukvarjajo, skratka, izkoriščajo šolstvo in ta izraz šolstvo izrabljajo, ne da bi imeli prave pristojnosti. In zaradi tega šola še vedno ni v centru, tako da, če želite, da sem zelo jasen, kaj mislim, mislim na to in gledam, recimo, pa ne vem, ne zameri na Valterja Bandlja, danes berem na Primorskem, da ne vem, kaj bo jaz rešil Kanalsko dolino, ne vem, kako ste napisali, da vsi pričakujete od mene, ampak zanimivo, da ste bili na Brdu do Kranju vi, ne pa jaz. Spravi, vi ste šli na Brdu do Kranju, vi ste se tam pomenili, ne vem, kaj ste se menili, in konc koncev pa pričakujete, da rešim jaz Kanalsko dolino. Zanimivo. Jaz ne vem, kakšne organizacije, ne vem, kakšno podjetje naredi mission, strategy, vision, mission in potem kdo naj to dela in tretji subjekt. In ta organiziranost, ta način razmišljanja, bom rekel bolj jasno, to predstavništvo ne more funkcionirati. Tako da zdaj, v tem trenutku, je vse odvisno pravzaprav od mene, koliko me zanima, sodelovati s temi subjekti. Ker je paradoksalno, da moram jaz iskati neko sodelovanje, ker sem jaz tisti, ki zdaj odločam za Kanalsko dolino, za organik, če bo tam neka šola, in nisem v tej dinamiki manjšinske, ki o tem premišljuje, oziroma ki o tem razmišlja. Se pravi, še vedno prepričano šolstvo ni v centru manjšine. Tam je sploh možna ena taka šola, trojezična, če obstaja? Trojezična, ja, štirijezična, ne. Ker tam me sprašujejo za furlanščino namreč. Torej, lahko napovem, da meni so župani spraševali in blabla, pa začela verjetna eksperimentacija, da se moram loti tudi tega na fin teden. Tako da za trojezičnost je ena možnost, tudi mi smo se tudi pogovarjali. V Trentinu to že delajo delno. Z metodologijo klinice, da problem je, in je velik problem, zato sem vedno rekel, pa ne se tukaj zvračam na domačine izbiro, sem vedno rekel domačinom, da morajo oni razumeti, kaj hočejo, ker mora biti neka prevalentnost enega jezika, se pravi, mora biti neka italijansko-slovenska šola s priveskom nemščine, ali pa ne bo italijansko-nemška šola s priveskom slovenščine, kar je bistveno. Sve to ne moram odločati, jaz moram odločati subjekti na teritoriju, jaz morajo oni zavedati, kdo je močnejši, kdo ima večjo politično težo, ker to je dejstvo, ne moramo se obračati, ne zdaj, ne moramo vrteti v prazno okolje sistema. Kaj, kakšen jezik bo močnejši? Ekvivalentnost ita, slov, nemščina je strokovno ne stoji v konci. En jezik mora biti prevesek in to mi pravijo najprazvej v Trentu, ki so strokovnjaki v tem in delijo že 25 let na tem. Tako da ne bo lahko. Tako da jaz bom vse začel, vse naredil, ampak v koncu koncu se bojim, da sami ljudje v Kanalski dolini nimajo jasne pojme, kaj pomeni trijezično šolstvo, kaj še, če bi zdaj uvajali štirijezično šolstvo v formalščino, potem še dodatni problem, ker nimamo učiteljev, ker dejanskih ni, imamo seveda deželni zakon, imamo seznam profesorov, ki to dela, ampak to ni na taki ravni, da bi lahko bil ta jezik kurikularni. Kaj mislim, ko govorim kurikularno, se pomeni, da ta jezik prinesemo do mature.
in da ga tam tudi evalviramo oziroma preverimo stranice jezika. Ker ni tako. Jezelec ne more prepustiti, da ne more prepustiti šole politike. Šole pa preveč resna zadeva, da ne, če že gremo v tri jezičnost, mora biti pa na najvišji možni strokovni ravni. Prej si omenil, da v šoli uresničujemo zdaj odločitve iz leta 2001, 2002, 2005 in tako dalje. Ne? Ste konservativci. Ja. Smo konservativni ne? In tako se učimo, rabimo nekaj časa, da stvari razumemo, ne tudi mi. Dejstvo pa je, da tako malo, ko gledaš sistem, opažaš, da ta sistem, kot se zastavlja sedaj, ruši eno strukturo, nekje, ki je bila vedno referenčna struktura šolnikov, torej uradi, pokrajinski in tako dalje, in prenaša na šole ogromno odgovornosti. Mene tudi, ko malo prebiram te zadeve, straši dejstvo, da sistem je dimenzioniran za enošolske, mislim, za ene zavode, ki so bistveno večje od naše. To jaz se bojim, da večkrat v novi novem modelu šolstva, v katerem se bomo znašli, hočeš nočeš čez 2-3 leti, se bomo znašli v situaciji, kjer nam bodo manjkali verjetno prav tudi finančni resursi, da bomo lahko kos in predvsem osebje, da bomo lahko kos vsem zadolžitvam, ki bodo prišli na šole. Kako ti vidiš slovensko šolstvo zdaj v naslednjih 2-3 letih? To je eno vprašanje in potem pa še osebje. Če se povrnem na začetek tvojega vprašanja, dejstvo je, da ta destrukturiranje teh struktur je za to destrukturiranje, za to razkrojitev sistema šolstva, kot je bil od proveditelja dol, pa ne mi ne zamirajo, ravnatelji so večinoma krivi ravnatelji oziroma šolniki, ki so sobutali z glavo zid za to avtonomijo, ki nima nobenega smisla. To je takrat tako imenovani federalizmo, ne? Leta 96, 97, 98, potem smo imeli federalizmo fiskalne, federalizmo in tako naprej in so začeli, so se vsi puntali za avtonomijo šolstva, ne da bi njih čest povedal, zakaj, kaj pomeni. Namreč šola je še edini sistem, ki dela, ki deluje, ki je samo sebi namen, ker ne deluje avtonomno kot šole v Evropi, ker imaš ravnatelja, ki ima denar, ki je menedžer, ki zaposluje in tako naprej, pač pa je vedno ene strukture okoli sebe. Občine za ogrevanje, za imovino, za stavbe in tako naprej, proveditorat in tako naprej. Zdaj to so vse zrušili, ko so skušali rušiti v avtonomije. In tukaj se bo zdaj, ta prva faza po letu 2015, z zakonom 107, je šla mimo, bo rekel, potajno. Smo jih nafrigali, smo vas nafrigali, ker se reform ni še zavedel in se še danes ne zavedel. Recimo se mi zdi zelo zanimivo, da če morem, ti dam tak primer, nekrat za vsako reformo so bili sindikati na bojni črti, medtem ko zdaj recimo maja meseca so sprejeli pravila za nov organik za otroke s posebnimi potrebami, nihče ni protestiral, to bo del šol naslednje leto, to je pristojnosti šol, ne delamo več tega mi. Mi bomo samo preverili in potrdili. Oni bilo nobenega odziva, nobeni protesti, niti čudno. Oziroma zdaj, niti čudno, ne vem, imam tist, da še šola ne zaveda, kaj se dogaja. To ni gre mimo, gre sprejeli. Te reforme in teče, nihče nima pojma, sindikalisti se ne zavedajo. Imam tist, da prav to nekaj gre naprej sam, nek film. In nihče tega filma ne gleda, neko platno. Tam teče platno in nihče ne vidi. Samo potem nastane, rečemo, paradoksi, ne prav vlučite avtonomije, da imaš ravnatelje, ki so šli v zapor, ker je padla šola vakli na glavo, ne? Ja, to je drugo. To je to, kar sem govoril včeraj z eno odbornico za šolstvo. To je to, kar sem razlagal prej, da če ti imaš nestrokovnjak, ki piše pravila, potem se zgodi to. Potem se od njih gleda papirje. Tako da sem pred dvema dnevoma, kako halo v Trstu, če bodo ti otroci, dijaki šli iz šole sami, ne bodo šli iz sobe, vse, vidite, se je zgodilo čisto nič. Tista zarazodba, kasacijska zarazodišča, ni spremenila nobenega pravila. Tam je ravnatelj oziroma zavodski svet, ne vem, to je tam napisal, nek pravilnik notranje je napisal, enostavno, da bo otrok, bo sprejel, torej ga učitelj, ne vem, bez zapeljal do teh stopnic, in od teh stopnic ga bo sprejel šofera šolabusa, in sodnik je samo videl in uvidel, da je to pisal, se teh pravil niso držali, pika.
Ampak, kot rečeno, včeraj sem govoril o tem tudi z odbornico za šolstvo občine Trst, ki je zahtevala od mene na pojasnila, sem rekel, gledajte, tudi ta amandma, ki so ga danes prijeli in ki ga vsi strašno pričakujejo, ta amandma ne velja nič. Zdaj bojo vsi gledali me čudno, kako je mogoče in tako naprej. To ne velja nič. Zdaj upam na ravnatelji in ne bo se jutri povedali kolegom. Zakaj ne velja nič? Zato, ker mi lahko tudi napišemo, da jaz jutri kot očka bom napisal v matici, da podpisani bla, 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 dovoljujem, bla, bla, bla in ne vem, kaj dovoljujem. Ampak, če bi moja včerka, Bog ne daj, povozili, bi jaz dokazoval, da je bilo to protizakonito. Ker pomeni, da šola bo si je ustavil 5 metrov prej, ker takrat je bil tam avto, ki je bil parkiran nedovoljeno in ker moja Tamara ni morala iti tja, kamor bi šola bo se morala ustaviti, ampak ni šla tja, so jo povozili. Tako da tisto pravilo ne pomeni nič. Ne? Bilo treba spremeniti ali civilni zakonik, ali pa člen 64 kazenskega zakonika, ki je tako imena norma dispozitivne garancije, ki jo imamo vsi, ko imamo enega mladoletnika pri sebi. Kjerkoli, si lahko ravnatelj, si lahko trener in tako naprej. Zato ta halo, halo so ga dvigali politično, ne velja nič. In če zlasti me moti, da imamo večinoma šolnike, ki protestirajo za odgovornost, ki jo imajo vsi v šoli, popoldne pa so vsi trenerji in ne protestirajo nihče. Ko si trener, imaš isto odgovornost kot zjutraj v razredu. Isto. Če ta mali ga povozijo ali pa v telovadnici z udari, ali pa imaš isto, čisto isto pravila, ker to je civilni zakonik in kazenski zakonik, artikel 64 pozicionalne garancije. Se pravi, da ste zadeve, malo sem spuščan, ker je strašno veliko politike in potem konkretno, ko bi rekel, pravnega je zelo malo. Takrat tam, kad se tisko sliče, samo videl, da tam je en pravilnik in se tega pravilnika niso držali. Tako da napaka je v šoli, kjer pišeš nekaj pravilnika, se ti ne držiš. Ali jih ne napišeš, ali pa, ko se jih napišeš, ne moraš držati. To je dejstvo. Ampak pravna bodočnost slovenske šole, kako jo vidiš, če se je sistem spreminja? Kakšno bo? Bomo dovolj močni, da bomo zdržali ta prenos odgovornosti, tako kot smo? Ne me gledati. Jaz gledam zaskrbljeno, moram priznati, da nisem nekako navdušen na našo bodočnost. Prav zato, ker že itak je problem demografski, jaz smo z tega vidika zelo švohceni in tam ne bom rešil jaz, ne vi, neč. Ta trend demografski je en del širšega italijanskega poševnica evropskega trenda. Otrok je vedno manj, tako da je tudi manjšina vedno manj otrok in če vam dam tako samo za primer par številk, kot preveditor Vidma, v naslednjih 5 oziroma 8 letih bomo imeli 800 otrok manj. Oziroma bodo imeli za moj kolega, da se vsem ukvarjal. Zdaj, to pomeni, da po eni strani imamo organik, tako imenovani ojačeni, organik od autonomija. Sprej, imamo več, so se hesa s kolegom Rimom, sem rekel, hmalo bomo imeli več učitelj kot otrok. Se pravi, ojačujemo nek organik za otroke, zdaj kaj pomeni 800 otrok. Bi usledilo, kaj če da je 800 otrok v celotni pokrajni Vidmi. Zdaj morate računati, da mi jih gledamo na vsak razred je 20 otrok za ne učitelja. 2, 4, 6, 8, 10, v meni je skoraj 20, 25 učiteljev manj. Mi jih zaposlujemo, nima nobenega smisla, se pravi. Če bi imeli logično politiko, se ne bi zaposlovali več učiteljev, ker bo treba te zadeve krčiti, ker ne bo otrok. In to šole ne sprejema, šolnike ne sprejemajo, sindikati ne sprejemajo, to je neka ihta po zaposlitvah in verjetno bi treba zasmeriti celotno logiko drugače, saj da bi zaposlovali v tajništih rečenja, saj da bi zaposlovali za neučno osebje, da bi imeli neko močno podlago pri uslugah, pri uslugah za starše, odprtje popoldansko, odprtje zvečer, da bi šola postala center. Tudi zakon v posebnem piše, da bi morali skušati raztegniti čim bolj urnik, da postane šola neka hiša za te otroke, za te dijake. Tega ne delamo in zato sem zaskrbljen za slovensko šolstvo. Torej, slovenska šola bi morala počasi prevzemati vloge, ki jih imajo društva po podanskem času? Ne, jaz sem takrat že opozoril, da bi morala ta organiziranost manjšinska imeti neko združevanje šole, to moralo biti vse skupaj, vse jedno, vse skupaj. Te integracije ni, oziroma kar ne razumejo društva, je, da ne more biti samo interes, da se gre v primeru manjšine za nekaj, ki je čisto več. Ne moreš gledati samo na tvojo društvo, na tvojo ekipo odbojke ali pa ne vem česa, ali na tvojo glasbeno smer popoldne ali pa ne vem, na tvoje gojence. Bi pa treba imeti
Torej, nimamo možnosti, da gledamo preko, da gremo preko tega, da vidimo, da smo vse ena skupnost. Od 8 zjutraj do 8 zvečer, ne vprit trenerja, ne vprit šolnika, pač pa vprit otrok. In mi, nažalost, še vedno streljamo v prazno. Še zadnje vprašanje moje, predno pustim besedo publike. Eden velikih problemov, v katerim gremo naproti, je tudi problem zaposlovanja v šoli, srednjeročno. Mislim, da ta dekret 59 ministrice aprila meseca je zadeve malo postavil v, kako bi rekel, na optiko, ki je za manjšino težavna. Sicer s tem, da uvajate FIT, ne, formacione, ne, integra, niti ne nekaj pravesno, torej te, v bistvu te postuniverzitetne tečaje za to, da ti lahko prideš do delovnega mesta v šoli in to bo predpogoj. Jasno je, da zelo verjetno, zelo težko bo to izvedljivo kratkoročno v slovenščini, ne, in to verjetno bo eden velikih problemov. Zdaj, kako bo šla politika zaposlovanja, tukaj kar nekaj lahko učiteljc, ki jih bi to vprašanje zanimalo, kako bo šlo zdaj zaposlovanje, kako, ker v bistvu klasičnega razpisa ne bo več. Razen tega, kar predvidevajo zdaj te razne sanatorije, teh dveh, treh razpisov, ki ne bi bili. To je najbolj najtežje vprašanje, ki sem ga postavil danes začer, zato ker tukaj imam pa res eno veliko odgovornost. To se odvisno, koliko bom jaz načeljen, oziroma koliko bom jaz pragmatičen. Namreč, ali bo prevladovalo v meni tisto, bom rekel, tista sindikalna žilica, po kateri bom rekel, ok, mene zanima, kako zaposlujemo, samo da zaposlujemo. Ali pa bom načeljen in bom zahteval italijanske države, da imamo fit na univerzah, na univerzu vidimo. Ker mislim, da kot manjšinci je prav, da mi država, kjer živim, nudi vse pogoje, da se izobražujem. Kaj hočem reči, kaj se mi zdi, da mi niste dojeli. Bi znalo biti, da zaposlovanje je novi problem, ker mi se zmenimo z univerzo v Kopru, in grejo vsi v Kopr in tam diplomirajo. Naredimo, včeraj smo sestanek z dekanjem Čotarjevo, oni so odprti na to, ni problema in gremo v to varianto. Ali pa zahtevamo, da univerzo vidimo, ki so šence deformacijne primarije, mi uredi FIT, prekorsi FIT in Slovenijo, konkurikulum in Slovenijo, se pravi slovenščini. Se jaz kot menšin želim, da mi italijanska država daje vse, ker se ne moram predstavljati, da za izobraževanje moram jezeti Slovenijo. Pomeni, da nima smisla, da plačujem druge davke in tako naprej, to je eno širše vprašanje, večje vprašanje, politično vprašanje. Tako da, z tega vidika nisem pa težko vprašanje, nisem pa negativen, ker kot rečeno imamo stike, imam stike z Fabiano Fusco, ki je prorektor v Vidmo in z Čotarjevo, z Maro Čotar, ki je dekanja, včeraj smo bili v Kopru, vse menimo, je želja, da se to reši. Sicer sem na tem veliko delu zadnje dve leti in na tem se ve malo nič, ker to zaenkrat notranje zadeve, ampak bom rekel, da na tem področju sem zmeren optimist. In kot tudi sam veš, sem zmeren optimist tudi za zaposlovanje tajnikov in za zaposlitev ali zaposlovanje v nadaljnjem ravnatelju, ker sicer gre za moje osebne težave, jaz bom imel ogromnega dela, ampak mislim, da me bojo delegirali vse v Rimu, ker jih ne zanima ta problem ravnateljev slovenskih in ne briga, če to bojo končno konkursno, da bo naprej. Oni bodo rekli, kot so rekli zadnje, če bomo in naredi tik, ne zdaj bi ga nič. In mi smo tu uredili vse in to se zahvaljujem tudi vsem sodelavcem in kolegom, ker je vse steklo, kot je bo treba. Vse smo naredili sami, razpis, prevedli, izvedli komisije, da ogromno delo, mislim, da tako, sem zmeren optimist. Čeprav je, če zlasti za višje šolske profesore, je en problem, ampak ker je po eni strani politična želja neka odprtost za nas, tako da ni teh težav politične narave, po drugi strani tudi sam, ker sem takrat vedel, da sem jaz kandidiral za glavnega direktorja, bo težko, tudi osebno, jaz imam staž, tudi ima samo otrok, imam eno ženo, ki ne vidi nikoli, kot vidite, ona sanja svoje možnosti tudi den začer. In sem točno vedel, kam grem, če grem to varianto glavnega direktora, po drugi strani pa vidim, da bo neposredno to zelo vplivalo na slovensko manjšino, na ugled slovenske manjšine, pa to že opažam. In je to verjetno najbolj, tako, zaradi tega sem tudi smerno optimist, mislim, da ne bom imel zaprta vrata z tega vidika, da se rešujete probleme. Okej,
jaz mislim, da zdaj tukaj zaključujemo ta prvi krok. Pogovor je bil precej širok, obširen, se dotikal raznih vidikov, zdaj pa bi besedo prepustili publiki. Damir Pavlin, prosim. Zelo všeč mi je bila vaša... Tiče to me skrbi. Vaša ugotovitev, da bi nekako šolska skupnost in ambijent, v katerem ta šola deluje, da bi moralo biti to 8 ur skupnega programa. Približno, niste rekel tako, ampak jaz približno. To se mi zdi izredno pozitivno. Kajti sodelovanje s šolo, s skupnostjo je bistveno. Samo kaj se dogaja danes? Da šola, ki je v nekem kraju, krije morda 20% učencev je iz tistega kraja, ostalih 70-80% je iz razno raznih krajev, torej, ki nimajo nobenega odnosa do krajevne skupnosti, recimo do kulturnih društv in tako naprej. To vidim danes problem. Čeprav se zelo strenjam z vami, ko pravite, da to sodelovanje je bistveno in po nekaterih krajih se to uveljavlja in je tudi, ima zelo pozitivne, zelo pozitivne učinke. Druga stvar, vi ste omenili, se mi zdi, da v pozitivnem smislu tudi vidite to trojezičnost, ne? Štirjezičnost ne, ker je pač preveč, trojezičnost pa je Kanalska dolina, Perska dolina in tako naprej, delo naprej. Ampak, kako vidite časovno, kdaj bi lahko konkretno prišlo do tega? Ali bomo to čakali eno leto, ali bo to čakali 10 let, recimo, ne, ker še poznamo malo te birokratske zadeve, vemo, da se verjetno bomo pridružili prej 10 kot 1, ne. Če se povrnem na prvo vprašanje, tukaj je še ena kompliciranost, še je torej ena taka varianta. Glede, ni samo povezava šola in jaz svarim, da je treba to delati, ker to je eno bogatstvo, ki ga mi imamo in ki recimo Korošci ga nimajo. Korošci ga uvajajo šolstvo v slovenščini, pa popovdne grejo igrati nogomet v nemški klub. In otrok tam ne govori slovenščine. To je tudi jezikoslovci me učijo, jaz nisem jezikoslovc, da če nima jezikovne kopelje, otrok ne bo dojeval slovenščine. In to velja za otroka iz mešanega zakona ali pa tudi za me, ki sem Slovenc. Če ni jezik, slovenščina jezik okolja, ga težko dojema otrok za svoj materni jezik. Tako da jaz to stvarim, to je na naše bogatstvo. Je pa res, da je tu še ena taka varianta, ki otežkoča delo vseh, tudi trenerjev, tudi popovdne društev in naprej. To, da mi doživljamo ene spremembe, jaz sem to že rekel politikom, očitno ne razumejo, sem gluhi na to, ki bi morali analizirati z vidika sociologije. Slovenska manjšina ni več to, kar je bila pred 20 leti. To vam povem, ker to študiram po eni strani, po drugi strani, ker se vidi na zadnjih volitev na bližini. Smo se razkrojili tudi voljivci. Ni več tradicionalnih voljivcev slovencev, kompaktnih. Kaj pomeni? Da kot ni tradicionalnega voljivca, ni tradicionalnega starša. Starši zbirajo šolo zdaj. Jaz poznam slovence, ki imajo šolo slovensko čez cesto in vodijo in vozijo zjutraj otroka, peljejo, pravzorno ne vozijo, njih 15 km gdje. Nekaj, da bi standaža peljejo v Števrijan. Ker je pač pripričan, da tam je boljša učiteljca, ne vem kaj, boljša šola in naprej. Tako da tiste tradicionalne ideje, da če itak boš tam nudil šolo in da mora biti, kar je zasitno, to ni res. Tako da je še dodatna težava. To je ena napaka pri šoli, ki so pripričani, da itak ta je šola teritorija, da itak bo v njih vsem upisal. Ni res, ni res. Naši starši so bolj zahtevni. To sem spremembe sociološke. Nismo več iz manjšinci kot nekdaj. Ni res, ker mi zdaj iščemo kvaliteto. In to je, mislim, da razlaga tudi dobro sociolog, ko zdajma letoma tudi na jesenskem seminarju. To je, jaz sem povedal razlike v letih 70, v letih 80, starši v letih 90 in starši danes. Ker danes starši išče najboljše od otroka. Ker točno vede, ne bo zaposlite in bla, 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 bla. Se pravi, ta manjšina ni tista, ki je bila v letih 80, ali v letih 70. Kar se tiče druge vprašanja, tudi tu ne smem biti preveč iskren, ker če vam povem, da je zelo veliko odvisno od mene, me boste okregali.
jaz tega sem konkretno lotil naslednji teden. V Rimu ne bilo težav, razen tega, da je treba dobiti osebje. Spravi, da moj konkretni problem je, kje dobiti osebje, kdo bo tja všel učiti slovenščino. Ma kje bo jaz našel učitelj, se bo šel trbiš? Prosim? Ja, ko bi jih imeli. Tako da problem je, konec koncev, moj najhujši problem na koncu je, kdo bo stopil tam v razred. Tako da, problem ni eno leto, 10 let. Problem je, da treba dobiti rešitve. In zaenkrat niso še vse kocke, lego, ne stoji še v konci zadeva, ker ni tako enostavno dobiti učne rešitve. Še kakšno vprašanje? Samo da če dopolnim. Zakaj tako mislim? Prvi se tako točno vem, kakšen je postopek, kako je treba to zaposliti. Po drugi strani, ker smo zaposlovali recimo v Vidvu. In kljub vsemu, da je, zato je tudi tukaj napaka, po mojem, se ne zavedajo socialnih sprememb, družbi, sindikati in politika. Zaposlovali recimo neučno osebje in tako naprej. Jaz mislim, da nisem oddal enih 77 mesecev stalež v karni. Ker nihče ne oče iti, ker se ne splača. Jasno, če imaš 1200 evrov plačenje, potem ti gre 300 za bencin, se ti ne splača. Tako da ni enostavno, ker tako ni vprašanje samo politično. In isto velja za Terske doline. V Terskih dolinah ni otrok. Spravo, to niso vprašanje slovenskega šolstva, dvojezičnega šolstva. Problem je, če otrok ni, kaj tam odpiramo. Tu govorimo o stvarnosti, ker imajo 4-5 otrok, morda. Če je, bo rekel, vulgarno, dobra letina, ali pa tudi nič. In zdaj vi razumete, nije tako nastavno s prijateljno šolo v univerzi, kjer imaš 3 otroke, 4 otroke, pa enega. In greš, goreš, ne vem, zapelješ do očejte 10 minut z avtom. Tako da je veliko bolj komplicirano vprašanje, ni samo politično. Še kako vprašanje, razpisi za učno osebje. Ne, o razpisih. Ja, počas, ko se pripravlja še kako vprašanje. Ne, mislim, da bodo prej razpisi za ne učno osebje, oziroma za tajnike, za ravnatelje. Tako povem, na kratko. Mislim, da bodo prej tisti, kot za učno osebje. Če ni nobenega vprašanja več, če je vse jasno. Čega, sem bil tako dolg, da sem bil tako v štufi. No. Če ni nobenega vprašanja. Da? Se te bojijo. Ja, ma se nisem tako tudi. Torej, če zaključimo tukaj, jaz bi se dr. Ljubikovju Čakominju in Petru Čemnicu iskreno zahvalila za izredno zanimiv večer. Bi vas povabila pa še na naslednji teden, bomo imeli srečanje pod lipami ne v četrtek, temveč v torek, in sicer bomo imeli v gosteh doktorja Andreja Rahtera. In sicer to je slovenski zgodovinar, diplomat in nekdani veleposlanik na Dunaju, bo predstavil novo knjigo, in sicer o manjšinski deklaraciji. Z njim se bo pogovarjal doktor Renato Koprcič mlajši. To je lepo vabljeni v torek in ne v četrtek. Mi, nocoj zaključimo, še enkrat hvala, tako kot običajno, mi nadaljujemo klepet ob kozarcu vina, tukaj v sosednjih prostorih, tako da tisti, ki želi ostati v naši družbi, lahko še kaj poklepeta z doktorjem Giacominijem, ne, je lepo vabljen, da se ostavi. Hvala lepa in vse lep večer. Zdaj, oprostite, ko smo zapiramo mikrofone, pa jaz bi se rad zahvalil Petru. Vem, če veste, da vsi veste, da je on višnji šolstvo na svetu in da dela ogromno slovensko šolstvo. In meni moti, ker sem jaz nekako pred reflektori in Petra pozabljamo, ker on tu četrtek je bil dol, je govoril s kabinetom, s Pinerjem, ki je en tak čuden tip. In verjetno ga štejemo premalo za to, kar dela slovensko šolstvo, zato bi se rad njemu zahvalil za poslovanje. Marsikaj od tega, kar potem odobrijo, je tudi sad njegovega dela. Hvala, Peter.